I dobrodošli u novo video. Neki časa ni bilo video, neki časa ni bilo streamov. In tudi ta video bi mogel prijeti nazaj že enih 14 dni. Pa žal ni šlo. Po celem dnevu delanja se proračal trojen, da bi še pojet streamov. Začel se je lep vreme in začel se je delati. Jebi ga, treba se zaslužiti. Zato pa zdaj snemam ta video. Zdaj imam že en slab mesec. Imam novo tipkovnico, SteelSeries mi je poslal novo tipkovnico, zdaj da ne bom sam govoril, vam pokažem, za kjer tipkovnico gre. Ja, SteelSeries mi je poslal novo tipkovnico Apex 7 z rdečimi switchi, s katero moram reči, da sem prezadovoljen. To je zdaj moja peta mehanska tipkovnica, ampak dobena še ni imela rdečih switchov in moram reči, da rdeči switchi, to je nekaj najboljšega. Zelo tiha tipkovnica, proti ostalimi modrimi switchi pa ostalimi zelo tiha tipkovnica in mora reči nekaj najboljše, kar lahko imaš. Najprej mi je poslal isto tipkovnico TKL, se pravi je bila brez tega numpada in imela modre switche in potem mi je bila premala in sem rekel, lahko prosim mi pošliš večjo, sem dobil večjo in ima zdaj rdeče switche in mora reči, ko dan pa noč. Res, rdeči switchi, nekaj najboljšega, kar lahko imaš. Če veliko tipkaš, če veliko igraš igrce, karkoli, je ta tipkovnica odlična. Zelo mi je všeč na te tipkovnici, vsaka tipka ima svojo ledico noter. Se pravi, vsako tipko posebej lahko spremeniš barvo, lahko si daš eno linijo neke barve, lahko naštimaš, ne vem, imaš barvo, ko pritisneš tipko, se tipka v barvo v drugo barvo. Lahko se ti predvajajo gifi čez tipkovnico. Gor ima tipkovnica tak ekranček, na katerem si lahko v bistvu daš gor, ne vem, logotip, sliko, gife, nastavitve, karkoli si lahko daš gor. Jaz imam gor temperaturo, ko pravimo tako kaži temperaturo za grafike, ker lahko tako kaži vsi temperature. Ja, zdravni kolešček. Za glasnost, se pravi si lahko štimaš glasnost na sami tipkovnici, lahko stavljaš videe na tipkovnici, všeč mi je, ker ima magnetno tole podlago za roko, se pravi sam dar zraven, se sama podlaga prime in je res čudovita. Moram reči, vredna je vsakega centa. Res vredna je vsakega centa, ko stane. Jaz, če bi si jo kupoval, bi si verjetno vzel pro verzijo, ko imaš še malo boljše switche, ampak res ne morem prehvaliti tele, zelo sem zadovoljen z njo in res vsak ti priporočil ta nakup. Zelo je masivna, zelo je težka in res da občutek tiste prave kvalitete, prave tipkovnice. Ima še pa en USB tu na tej strani in lahko, ne vem, polne slušalke ali pa karkoli daš noter ta USB in prišparaš v bistvu na enem prostoru na računalniku z USB in res moram reči, čudovita tipkovnica. Zdaj za konec vam bom dal še noter en predstavitveni video te tipkovnice in pa obljubim, prihajajo streami, prihaja content, naredil sem whitelist za en ful dober server, v bistvu najboljši server na Balkanu, Panama RP, in res prihaja, ajde mi popuši noter v Panamo in verjemite mi, to bo dober content. Veliki streameri balkanski so tam in bojo dobri videi, bojo dobri streami in se vidimo v naslednjih streamih. Uživite mi. Aj, čau, peace.